Tembis, da lahko govoril eno uro ali pa napisal debelo knjigo. Skratka, to je neizčrpna tema. Rekel bi pa naslednje, da tisto, kar pravzaprav čutim sam in kar zaznavam tudi v svoji okolici, je izjemno velika zaskrbljenost za to področje, recimo kulture, področje kulture znotraj javnega sektorja, za tisto področje, za tisti recimo družbeni in duhovni teritorij, ki je bil v zadnjih 20 letih osvobojen vsakršnih, bi rekel, političnih in drugačnih pritiskov in vplivov, ki je bil prostor dejansko svobode, svobodnega mišljenja, soočanje različnih idej in vizij, prostor kreativnosti, prostor svobodnega duha. Ta prostor se nekako v zadnjem času izjemno oži, se ukinja, ta prostor je napaden tudi politično in to je tisto, kar me skrbi in kar menim, da skrbi številne ljudi v Sloveniji. In dodatna zaskrbljenost moja je tudi zaradi tega, ker pravzaprav opažam, da nihče nekako ne ve, kako na pravi način reagirati na to situacijo. Vsi nekako čutijo, da je to nevarnost za kulturo, hrati pa nimajo moči, nimajo vzvodov, mehanizmov, da bi se temu zoprstavili oziroma storili nekaj in preprečili pač to, bi rekel, taljenje nekega prostora. Zato je tudi med intelektualci opažati vse več resignacije, vse več dejansko umikanja. In moja gesta seveda je samo ena izmed teh, mogoče trenutno nekoliko bolj odmevna, mogoče se bo preko tega pravzaprav zastavilo kakšno vprašanje v smislu, zakaj seveda je do tega prišlo in kako bi bilo potrebno na to reagirati. Če bom s to svojo potezo dosegel vsaj to, bi rekel, spraševanje oziroma samo spraševanje, se mi zdi, da je vendarle to produktivna gesta. Težko pa bi mi kdorkoli učitev, ne, če sem lahko nekoliko, bi rekel, samozavesten, tudi nekakšno samovšečnost oziroma to, da bi se za to odločil zaradi kakšnih, bi rekel, bolj pritlehnih razlogov, kot so, ne vem, ki so prestižne narave, ki so stvar marketinga ali česa podobnega. Tega nisem počel ves čas, kar sem delal v recimo tej javni sferi in seveda tudi sedaj, ko odhajam in ko se umikam, nikakršne reklame, nikakršnega marketinga zase ne rabim.